Možgani na dlani. Neuron pred mikrofon. V omrežjih zvoka. Marsikaj smo že počeli v tem mesecu in možgane dodobra izpostavili zvokom in glasbi. Od glasbenega spomina do razvoja jezika, od vpliva kulture do prvih glasbeno-pevskih korakov. S tem ima veliko izkušen tudi naš glasbeni urednik in profesor glasbe Matej Unišek. Matej, živjo, dobro jutro. Dobro jutro. Katere so tvoje prve asociacije, ko pomisliš na možgane in na glasbo? Koliko nekega dela je potrebno vložiti v to, da nek glasbenik dozori kot glasbenik, da so njegovi možgani toliko zreli, da lahko čustvuje z glasbo. Kaj pa, če pomisliš na otroške možgane, ki jih učiš? Da so otroški možgani izredno gnetljivi, izredno prilagodljivi in da lahko otroške možgane naučiš marsičesa novega v nekem določenem obdobju, ko je otrok dovolj zrel, ko je pripravljen, da se nauči, ko so v bistvu možgani dozoreli do te mere, da je otrok sposoben zavestno spoznati neke nove stvari in se jih naučiti. Tudi mi se bomo danes marsikaj novega, upam, naučili. In v tej zgodbi bodo glavne glasilke. Kaj imajo z našimi možgani, pa vam bo v nadaljevanju razložila otorinolaringologinja profesorica doktorica Irena Hočevar-Boltežar. V seriji Omrežjih zvoka smo že veliko povedali o otroški glasbi in kot je dejala doktorica Nita Collins, imajo recimo uspavanke manjše intervalne obsege melodije, ni torej takšnih intervalnih skokov. Matej je ob tem takoj rekel, seveda, ambitus. Kaj pa je to? Ambitus je v osnovi samo nek obseg. V glasbenem primeru to pomeni obseg otroškega oziroma obseg pevskega glasu nasploh. Vsi imamo prav določen svoj ambitus, torej pomeni od katerega najnižjega do katerega najvišjega tona smo mi sposobni oziroma zmožni zapeti neko pesem ali karkoli. Se pravi, ni slučaj, da recimo, če pomislimo na Kuža pazi, je to precej enostavna pesem. Seveda ni slučaj, zato ker to je pesem napisana prav za najmlajše otroke, ker je samo na treh tonih. In ti najmlajši otroci tam 2-3 leta ponavadi pojejo samo 3 tone. Hvala mali Gaji za ponazoritev. Njene povezave med glasilkami in možgani se seveda še oblikujejo. Profesorica doktorica Irena Hočevar-Boltežar, dobro jutro, pozdravljeni v Možganih na dlani. Dobro jutro. Kakšna je pravzaprav povezava med možgani in našimi glasilkami, kako upravljajo te naše mišice? Ja, vedno se vse začne na podstrešju, običajno tako rečem. To se pravi, brez kontrole iz centralnega živčevja ne gre. Glasilki sta v bistvu samo en del izvajalca našega govora ali petja, kakorkoli, in sta potrebni, da zanihata, da se ustvari nek tok, prekinjajoč tok zraka, zvok, to se pravi, da nastaja razrečina, zgoščina, razrečina, zgoščina in to je neka temeljna frekvenca. Da res nastane zvok, potrebujemo točen, dobro kontroliran tok zraka, iz pljuč med izdihom in pa sočasno dovolj napeti glasilki, ki sta primaknjeni, vendar ju ta tok zraka občasno zaniha, torej razmakne in ustvarita ta prekinjajoč tok zraka, to se pravi nastane temeljni grlni ton. No in pri nastanku vsega tega so pa bistveni možgani. Iz možganov namreč grejo komande do mišic, ki to izvajajo. Še pred tem seveda moramo vedeti, kaj bomo povedali ali pa zapeli. In to so spet posebni centri v možganih, ki skrbijo za govor, ki skrbijo za petje, za načrtovanje vsebine povedanega, da se najde, katere besede bomo uporabili, da se jih vgradi pravilno v sistem, gramatični sistem. In potem drugi del možganov spet poskrbi, to je pa ta predcentralna vijuga, motorični center, poskrbi pa za dejanske komande, katera mišica, kdaj, za koliko časa naj se skrči ali relaksira. Ker če ena mišica primakne glasilki, mora druga mišica enostavno popustiti, da ne vleče hkrati, da ne bi ju razmaknila. To se pravi, komanda gre iz centralnega živčevja za izvedbo po piramidni progi,
To je proga, ki uravnava tudi gibanje recimo naših okončin v podaljšano hrbtenjačo. Druge komande iz drugega dela, tega motorične vijuge, precentralne vijuge, kjer so motorični centri, torej drugi predeli, ki pa oživčujejo mišice prsnega koša, ki oživčujejo prepono, te grejo pa iz drugih predelov in ravno tako nekateri v podaljšeno hrbtenjačo, tisto, kar se pa tiče gibanja prsnega koša in gibanja prepone, pa direktno v hrbtenjačo in se tam oboji preklopijo na živce, ki bodo dejansko oživčili te mišice, ki bodo aktivne. To je v podaljšeni hrbtenjači, so to jedra vagusa, ki je glavni živec, ki oživčuje grlo, ki skrbi, da se glasilki primakneta, dovolj napneta, zanihata. Vseeno tista mišica, postikus ji rečemo, ki razmika glasilki, mora vseeno neko tenzijo držati kot kontra vlek primikanju glasilk, skratka stabilizira glasilko in na ta način dejansko nastane nek zvok. Seveda to je ves čas uravnavano, ne samo, da mi slišimo, kaj smo povedali, kaj smo zapeli, ampak zraven imamo pa tudi iz periferije, to se pravi iz grla, iz pljuč, podatke iz receptorjev, koliko se je mišica napela, kako se je sklep, ki premika glasilko, premaknil, kako je pritisk toka zraka mimo. In vse to gre stalno nazaj v centralno živčevje, v senzorični del in poroča, bi rekla, gre poročanje o tem, kaj smo naredili in se primerja s tem, kaj je bilo načrtovano. Tako da sproti popravljamo te motorične vzorce, koliko kdaj ne se katera mišica skrči ali relaksira. Pravzaprav cela čarovnija, ne? Cel orkester delovanja različnih omrežij. Cel orkester in kjerkoli gre, karkoli narobe, se lahko sistem podre. O tem, kje vsa ta simfonija dogajanja ni uglašena, pa malo pozneje. Tudi pri petju je zelo pomembno, pravi Matej Ovnišek, da otrokom pomagamo s pravo intonacijo, da se ne mučijo. Obenem pa, da sploh najmlajši spontano čebljajo, mrmrajo, prepevajo, torej urijo svoje glasilke in vse povezano z njimi, o čemer smo se naučili. Da, to je vedno naš prvi jezik, temu rečemo mi strokovno tudi ustvarjalno petje, ker otrok si sam izmišlja, sam dodaja besedila ali na neko melodijico, sam doda svoje besedilo ali si izmisli na neko znano besedilo, neko svojo melodijo, torej to so zelo, zelo dobre neke ustvarjalnice, neke igralnice za najmlajše. In še nekaj zanimivega si mi povedal ob pripravi te serije o omrežjih zvoka, to pa je, da otroci ne ločijo, tisti najmlajši otroci ne ločijo melodije, besedila posebej in tako naprej, ampak dojemajo pesem kot celoto, glasbo kot celoto. Da, pesem dojemajo kot neko zgodbo, kaj se v tej zgodbi zgodi in to hkrati pesem je kot neločljivo povezana gmota, oni ne ločijo besedila posebej od tega, oni samo razumejo zgodbo, kaj se dogaja in jo zapojo in to je njihov svet. In ta svet ni samoumeven. Lahko, če slabo slišimo, recimo gluhi otroci. Gluhi otroci brez pomoči se ne bodo naučili govoriti, brez polževega vsadka recimo ne bo šlo, ker slušne kontrole nimajo. Tudi njihov glas, lahko tvorijo glas, lahko se nekaj naučijo govoriti, vendar ta njihov govor ni iste kakovosti. Glas ni iste kakovosti, noslajoč pri zvok imajo, glas je previsok, ni kontrolirana višina naprimer. To se pravi, če že tu ni občutkov, kontrole, ni sluha, je narobe. Če bi recimo nekomu z ksilokainom, to je lokalnim anestetikom, pošpricali grlo, tudi ne bi dobrega glasu ven dobil, ker ne bi bilo informacij o tem, kako tok zraka teče med glasilkama, kako se dotika ta druga drugi. Če rečemo pri izgovorjavi, mi smo zdaj samo o grlu govorili, kako nastane glas, vendar pa kako pa oblikujemo govor, tukaj je pa še žrelo, je ustna votlina, je jezik, zobje, ustnice, obrazne mišice. In če dobite vi, spomnite se, injekcijo pri zobozdravniku, kjer vam omrtviči recimo del spodnje čeljusti, ne znate govoriti. Torej ne samo zaradi tega, ker nam pri zobarju ni do prepevanja, ampak ker dejansko nimamo prave kontrole in vsa senzorika ne deluje tako, kot je treba, pojasnjuje profesorica Hočevar Boltežar.
Nekaj zagotovo drži. V obdobju, ko se možgani razvijajo, je to, da so izpostavljeni zvokom in glasbi, zelo pomembno, saj njihova nevroplastičnost kot spužva črpa vse novo, s čimer se strinjata tudi tokratna sogovornika. Nikoli se v glasbi ne da prehitevati. Torej, vedno je za vse potreben nek čas in za vsako novo znanje je potrebno določeno obdobje, v katerem se to znanje lahko zavesti in nauči in pridobi seveda. Točno to, ne? Skratka, vsaka stimulacija prinese pozitivno v razvoju te funkcije. Tako da stimulacija za glasbo od malih nog dalje je na vsak način pozitivna. Gotovili so na primer za absolutni posluh, da ni to samo genetsko pogojeno, ve se točno, kateri gen je za to odgovoren, ampak je odvisno tudi od tega, kdaj začne z bi človek rekel glasbeno vzgojo oziroma ukvarjanje z glasbe, ta mladi nadebudnež ali nadebudnica, ki ima sicer gensko zasnovo dobro, vendar če bo to zgodnje ukvarjanje z glasbo res zgodnje, ima večje in boljše šanse, da to razvije. Zavedati se moramo, da imamo zgornjo mejo zmogljivosti. Ne? Eni so glasovni maratonci, drugi srednje progaši, drugi so kratko progaši in dobro je zvedeti, spoznati o samo sebi, kje si. Ker čim si naložiš preveč, povzročaš utrudljivost teh mišic, ki sodelujejo in začnejo napačno delovati. In ti se še bolj začneš napenjati, da bi boljši glas ustvoril in na ta način ustvarjaš si funkcionalno motnjo. Tako da vsako pretiravanje škodi in tudi glede ukvarjanja z glasbo pri otrocih. Super je, da začnejo zgodaj, ampak ne pretiravajmo. Torej, če se malce naveževa tudi na oddajo, tudi to po pameti in z možgani. Točno to, z možgani. Vedno je dobra, zdrava kmečka pamet. Besede, glasba, pesmi in vsi zvoki okoli nas so dragoceni. In dragoceno je tudi vse, kar nam naša omrežja omogočajo. Hvala za vašo pozornost in radovednost. Vse štiri epizode o mrežjih zvoka so že v arhivu in med podcasti. Mali pevec Bor pa morda za konec odpre še temo za kdaj drugič. Kako je lahko svet glasbe in petja tudi most do učenja tujih jezikov? Se slišimo. Možgani na dlani. Neuron pred mikrofon.